Na Višji strokovni šoli Šolskega centra Ptuj smo ponosni, da od leta 2004 posredujemo znanje našim študentom v 4 višješolskih programih – bionika, ekonomist, mehatronika in kmetijstvo, ki pokrivajo široko področje poslovanja v podjetjih, organizacijah in ustanovah. Na Ptuju smo ponosni, da smo avtori 2 študijskih programov – bionika in mehatronika. Prav tako smo soavtori v programih ekonomist in kmetijstvo. Z gospodarstvom se povezujemo na različne načine, od ekskurzij v podjetja, predavanj strokovnjakov iz podjetij, praktičnega izobraževanja, ki je sestavni del in največja odlika izobraževanja naših študentov do seveda skupnih diplomskih del v podjetjih. Že vse skozi se na naši šoli trudimo slediti najsodobnejšim trendom na področju digitalizacije, avtomatizacije proizvodnih procesov, intralogistike, robotizacije, bionike, kmetijstva in ekonomije. V okviru kariernega centra informiramo, svetujemo in usmerjamo študente pri osebnem in strokovnem razvoju. Navizujemo stike s podjetji in delodajalci, ter pripravljamo naše študente za vstop na trg dela. Višja strokovna šola je znana tudi po mednarodnem sodelovanju. V okviru projekta Erasmus Plus sodelujemo s številnimi izobraževalnimi inštitucijami v državah Evropske unije. Erasmus Plus izmenjav se udeležujejo predavatelji, študenti, diplomanti in ostali strokovni sodelavci. V šoli deluje tudi študentska skupnost, organizirajo razne dogodke, kot so športna srečanja, spoznavni večeri, brucovanja, alumni klub naših študentov. Študentska skupnost sodeluje tudi v tutorskem sistemu šole, saj študentski tutori nudijo študijsko pomoč študentom za boljše študijske uspehe. Na Višji strokovni šoli so na prvem mestu zadovoljni študenti in naši predavatelji, ki širijo pozitivne informacije in uspešno pričnejo svojo poslovno pot ali pa nadgradijo svojo karierno pot. Delodajalci so prepoznali naše študente in diplomante kot uspešne zaposlene z mnogimi pridobljenimi kompetencami, ki jih zahteva njihov poslovni proces. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in oviranosti.